Hej, kako ste, Alenka tukaj. Preden začnemo to video, samo še tole. Majke so mi poslali toliko cute povitke. Tega morate videti. How you doing? I drink and I know things. Kdo je to rekel? A kdo ve, komentirajte odspod. Verjetno veste, ker to je zdaj tako najbolj slavna serija. V glavnem hočem reči, da so gor tako najbolj atraktivni ovitki in lahko si jih narediš tudi sam. Tako da so res amazing, počakirajte jih in gremo v video. V tem videu bomo skupaj predelali 10 telesnih značilnosti, ki so noro redko v današnjem svetu in jih ima približno samo 5% ljudi. In zdaj gledajte video in boš videl, ali imaš ti kakršnokoli od njih. Jo. Prvič, palmarna mišica oziroma v angleščini the palmar muscle. Ne vem, če v slovenčini tako, ampak čisto preprosto preverite, če jo imate. Namreč greš se italijana, da skupaj v bistvu palc in mazinc. Ni to italijansko, ampak nekako tak občutek boste imeli. In če se igraš takole z roko, se pokaže. In jaz osebno jo imam. To je tale, ki tukaj vam prihaja. Creepy. Upam, da enim to ni grozen, ampak ja. Ta mišica pomeni, da je v bistvu ostala od naših prednikov še iz časov, ko so dejansko plezali po drevesu, ki je bilo to za njih in za njihovo preživetje še ful pomembno. Zdaj realno, lahko ste ful ponosni, da imate, v bistvu samo to pomeni, da se vaš telo ni tako daleč razvil, da bi se iznebil, ker je zdaj pač ne potrebujete. Pa si lahko predstavljate, da jo imate zaradi tega, ker ste mogoče boljši plezalci. Drugič, dvojna linija trepalnic. Ta je res cute, realno. Ena lastnica teh trepalnic, ki je bila dejansko slavna in se je vsi mogoče spomnimo, ona je bila Elizabeth Taylor, znana ameriška igralka, fulušna. Nisem tega vedela o njej in je tako res wow, nice. V glavnem, jaz se ne bi branila te značilnosti at all. Načeloma ta fizična lastnost ne povzroča nič slabega, zgleda dober, načeloma. Razen tega, da je mogoče kdaj tista druga linija, ki je spodnja linija, raste precej blizu dejanskega očesa in včasih mogoče dražen, ampak načeloma ne. Tretjič, zlata kri. Zdaj, če je kdo pomislil, da je dejansko zlata ali pa vsaj zlate barve, se je zmotil, ni, je samo noro redka in lih zaradi te redkosti je to toliko bolj pomembna, ker ko ima nekdo s to krvjo probleme, rab isto nekoga, ki mu bo dal to kri in preden najdeš tega človeka. V glavnem so res redki in se potrebujejo med sabo. Četrtič, heterokromija ali himerizem. Zdaj, za heterokromijo ste mogoče sem samo to jaz, ampak mogoče se zdaj kaj več slišalo v njej, ker nekako buta na plano kot nekaj tudi pozitivnega, včasih mogoče ni bilo. V glavnem, to je to, če ste kdaj videli koga, ali pa če poznate koga, ki ima en oč tak, ali pa en oč, ki je dejansko v dveh barvah. Naprimer, rjava plus neka svetla, modra, zelena, kakoli. Meni osebno je to ful lepo, moj bivši to imel in je bilo ful lepo. Potem pa druga oblika, v kateri se pojavlja, je pa to, da ima koža neke izrazite lise, oziroma tako kot ta top model, ki sem pozabila njen ime, ki je itak amazing in ful lepa. Človeški himerizem naj bi v bistvu samo pomenil kot nek dodaten DNA. Je pa res, da je himera v grški mitologiji pomenila neko žival, ki je imela levjo glavo, kozji trup in kačji rep. Torej, mogoče nekaj malo negativnega, ampak meni zdaj osebno je to nekaj ful lepega. Petič, dodatna luknjica pri ušesu. In sicer, mislim, tukaj nekje gor, tukaj bo slika, tako zgleda. Spet je nekaj, kar smo v bistvu podedovali od naših prednikov, ker naj bi naši predniki še vedno si pomagali dihati tudi z škrgami. Tako da je to ful zanimiva trditev. Ampak ja, nekateri imajo še vedno tukaj to luknjico, preverite, če imate. Jaz je nimam, itak je noro redko, ampak me res zanima, če kdo od vas karkoli od tega ima, tako da mi napišite. Šestič, pazi to, da je bila meni osebno mečkam tako malo je čudna, ampak mogoče vam čisto normalno. In sicer odvečna rebra, oziroma odvečna, pač niso moteča, niso problematična, ampak včasih imajo nekateri ljudje očitno več reber. V smislu, kakšna do konca zrastejo, da so normalne velikosti, kakšna so pa manjša. In to je fora, da mene kdaj ful rebra bolijo, kot da bi nekaj lomila noter in mogoče moram je daj slikati. Načeloma nikoli ne vplivajo na zdrave človeka in niso škodljiva ta dodatna rebra, samo včasih pa res dela zrastejo in mogoče malo preveč zrastejo in lahko že majčkeno motijo in ratajo problem. Ja, je pa bolj značilno pri ženskah, tako da se moram res zamisliti, zakaj me kdaj rebra toliko bolijo. Sedmič, ta je dobesedno magična, ker če je kdo med vami, ki to ima,
javite se mi nujno in povejte mi, kakšen je pogled na svet s tem. Reče se tetrahromija in pomeni, da vidiš ti, če to imaš približno 4-krat več barv kot normalen človek, ki vidi milijon barv. Nekaj sem dejansko videla, da potem s tetrahromijo vidiš 99 milijonov barv, ampak zdaj ne vem, kaj je res, tako da če kdo ve, ne pove. Ampak, ko si predstavljate ta mavričen svet, pa je, če nekdo gleda zdaj sončnico ali pa ne vem, regradovo lučko, ki je ta rumen svet, pa je tisti, ki imajo tetrahromijo, vidijo nešteto prelivajočih se barv, medtem ko mi vidimo samo tako, kar rečemo oranžna ali oranžno-rumena. 8. Kaj je največji problem mladih, najbolj tudi starih, ampak si starejši se nekako navada zjutraj vstajati, ker moraš ves čas hoditi na šiht, ampak si enkrat študent ali pa si še res v srednji ful velik problem spanc, ker tudi zvečer se ne moreš spraviti spat. V glavnem hočem s tem povedati, da nekateri ljudje, nekateri srečneži na tem svetu rabijo veliko manj spanca kot nekateri drugi. Vsaka čast. In med njimi so tudi Churchill, Tesla ali pa Salvador Dali. Slikar, če ne veste, ampak freaking geniji, pač sej valjda med toliko in toliko ljudmi, ki se je že zvrstili na tem svetu, da bo par genijev, ki tudi niso rabili toliko veliko spat, ampak predstavljaj si, da žitek tak genij, toliko pameten in potem dejansko rabiš manj spanca in dokazano je, da ti ljudje, ki rabijo toliko manj spanca, da so vsem sposobni sproducirati enako stvari, kot mi, ki spimo 8 ur, oni pa rabijo, ne vem, 3-4 ure na noč. Noro. I want this. 9. Baje obstaja noro mehen procent ljudi, ki so sposobni, da ne glede na to, kaj pojejo, blagor vam, se jim ne poviša holesterol na noben način, ker je tudi amazing, ki je itak 90% manjša možnost, da imajo kakršnekoli probleme s srcem in verjetno tudi kakšne druge probleme. Se meni osebno ta 9. točka ne zdi toliko zanimiva, bi dodala še to, da je baje samo 2% ljudi, to je še vedno po 9. točko, ki imajo zelene oči. Hotela bi reči mamo, ampak če ne bi bila jaz med tem 2%, ki mi itak vsi govorijo, da imam sive ali pa modre ali pa zelene, noben ne ve točen, bi rekla, da to ni res, ker moje izgledajo zelene, ampak rad bi verjela, da sem med 2%, ampak sklepam, da ne, tako da morajo biti po moje res čisto krvne zelene, brez drugih vmesnih barv, ker moje so nek siva, zelena, modra, tako da. Ampak meni osebno so zelene. In 10. Tukaj bom tudi 2 točke združila, že kuj povem, ampak obstaja nek gen, LRP5, ki skrbi za mineralizacijo kosti, torej, da so kosti čvrste, močne in da pač stojimo skupaj, pride do mutacij tega gena in kosti postanejo absurdno, včasih mehke, ampak v tem primeru noro močne. Tako da se je že dogajalo, da so imeli določeni ljudi hude prometne nesreče, so prišli v bolnico, ljudje so gledali avto, unga v bolnici, avto, unga v bolnici, ok, pa če bi ti normalne kosti, bi bil zdaj le zmečkan ali pa mrtev. In je imel toliko močne kosti, da mu ni bilo dobesedno nič, so bili taki primeri. Na nek način si Superman, po drugi strani pa baje, ko ostariš in vse ne rabiš menjavo teh kosti, ki se obrabijo sklepi in te zadeve, je pa problem, ker ti te močne kosti zdravnikam, kirurgam ne dovolijo blizu priti, tega ne razumem čist, ampak dejansko tega ne znam razložiti, ampak sem prebrala, da rata v tem primeru problem. Razlagajte si po svoje. Tukaj je rekla, da bom urinila še eno. Rada bi urinila ljudi, ki vem, da vas je veliko, verjetno več, ali pa ne več kot 5%, ampak ljudi, oziroma ponovno, večinoma moški se mi zdi, ki imajo luknjico v bradi. To pomeni, da čeljustna kost, ki je rasla skupaj v štartu, se ni zrasla skupaj, ampak je ostala malo narazen in potem je tam not luknjica. To ima pač moj fan džiga, zato nočem, da si brado pobrije, ker osebno to ni tako všeč. Anyways, in to je to za danes. Zadnje čase, ker delam kakšne bolj vesele videe, me pa dejansko proste, imaš ful hude videe, ampak dele več takih veselih ali pa bolj splošnih, kot je tale. In bom z veseljem, ker predpovedano je veliko manj dela s takimi videi, kakor pa s true crime ali pa z misterijami ali pa da karkoli raziskujem kakšne teorije zarote, tako da z veseljem delati take videe. Tako da se vidimo naslednjič, upam, da ste uživali v tem videu, lajkajte ga, subscribejte se, če še niste. Hvala za 20,000 subscribe, oh my god, res sem bila vesela. Aj, čau!